pevsko tekmovanje. Premišljeval sem o nekaterih besedah z prejšnjega srečanja. Ko sem odšel iz ordinacije, je v meni odmevalo: ubog, hudoben, sebičen, napačna pot. V moji glavi je nastala nerazvozljiva zmešnjava. Na naslednje srečanje sem prišel v narekovaju trdno odločen, kot bi rekel Jorge, da se znova lotiva te teme. Jorge, sem mu rekel, vedno zagovarjaš egoizem kot jasen znak samospoštovanja, prave ljubezni do sebe. Toda zadnjič si govoril o uboštvu. In ker sem se od tebe navzel neumne navade, da v slovarju iščem besede, ki odmevajo v meni, sem seveda poiskal besedo ubog. In? Pisalo je reven, beden, nesrečen, majcen, skop, pičev. In veš kaj? Meni nenadoma vse zveni enako. Poglejva, je rekel Bajsi, ki je v rokah že držal slovar. Tukaj piše še trpeč, pomilovanje vreden. Morda zdaj besedo lahko bolje razumeva, je nadaljeval. Ubog je tisti, ki nečesa nima oziroma misli, da nima tistega, kar najbolj potrebuje. Tisti, ki potrebuje to, česar nima, da bi prenehal biti nezadovoljen. Tisti, ki noče ni česar dati, ker bi imel rad vse zase. Nesrečnik, ki ne more videti drugih želja kot svojih. Jorge je kar nekaj časa molčal, kot bi brskal po spominu. Jaz pa sem se udobno namestil, da bi slišal, kar bo sledilo. Upragost se je iz ujetništva v mestu vrnila sova. Vsem je pripovedovala o navadah ljudi. Pravila je, da v mestih ljudje umetnike ocenjujejo na tekmovanjih, da bi ugotovili, kdo je v nečem najboljši. V slikarstvu, risanju, kiparstvu, petju in tako dalje. Zamisel, da bi posnemali človeške navade, je med živalmi našla vrsto privržencev in morda so tudi zato takoj organizirali pevsko tekmovanje, na katero so se kmalu prijavile vse živali, od liščka do nosoroga. Tekmovanje je vodila sova, tako, kot se je naučila v mestu. Določeno je bilo, da bodo vsi udeleženci lahko skrivaj glasovali in sami izbrali najboljšega. Tako je tudi bilo. Vse živali, vključno s človekom, so stopile na oder, tam zapele ter požele bolj ali manj bučno navdušenje občinstva. Na to so svoj glas zapisale na košček papirja, ga prepognile in oddale v veliko skrinjo, ki jo je nadzorovala sova. Ko je prišel čas štetja glasov, se je sova povzpela na oder in s pomočjo dveh starih opic odprla skrinjo. Začelo se je preštevanje glasov tega, v narekovaju, transparentnega volilnega dejanja, praznika splošnega tajnega glasovanja ter vzornih demokratičnih volitev, kot je slišala, da so v mestu govorili politiki. Eden od starcev je vzel prvi listek in sova je pred znemirjenimi živalmi oznanila: dragi bratje, prvi glas za našega prijatelja osla!
Nastala je tišina, ki jo je pretrgalo nekaj posameznih plašnih ploskov. Drugi glas. Osel. Vse splošna zmeda. Tretji glas. Osel. Tekmovalci so se začeli spogledovati. Sprva so bili presenečeni, nato pa so njihovi pogledi postali obtožujoči in nazadnje, ko je bilo glasov za osla vse več, osramočeni in polni krivde. Vsi so namreč vedeli, da je bilo oslovo riganje od vsega najgorše. Toda kljub temu so drug za drugim glasovali zanj kot za najboljšega pevca. Tako je po preštetih glasovih, v narekovaju, po svobodni volji nepristranske žirije, postalo jasno, da je najlepše petje vreščeče oslovo riganje. In razglasili so ga za narekovaju najlepši glas pragozda in okolice. Sova je nato razložila, kaj se je zgodilo. Vsak tekmovalec je imel sebe za nespornega zmagovalca, zato je glasoval za najslabšega, tistega, ki zanj ni pomenil nobene nevarnosti. Odločitev je bila skoraj soglasna. Le dva udeleženca nista izbrala osla. Sam osel, ki ni imel česa izgubiti in je odkrito glasoval za škrjanca, ter človek, ki je, kako tudi ne, glasoval za samega sebe. Vidiš, Demian, to v naši družbi povzroča uboštvo. Ko se čutimo tako pomembne, da ni prostora za druge, ko smo tako polni sebe, da ne vidimo dlje od lastnega nosu, ko se sami sebi zdimo tako čudoviti, da sploh ne pomislimo, da ne bi dobili tistega, kar si želimo. Tedaj nas ničevost, revščina, neumnost in omejenost naredijo za uboge. Ne sebičneže, Demian, temveč uboge reveže. Uboge reveže.